Marijan Novak z mano, zdravo. Lepo zdravo, prilekijo iz danes ne tok sončne Primorske. Pa še bo sončna. Bo. Če pa greva glasbe, nas opet malo pelješ v glasbeno zgodovino, tam nekje 80. leta prejšnjega stoletja. Ja, seveda, tako kot prejšnje, tudi ta disco-funky stil s pridihom 80-ih, ampak še vedno ponovno z modernim produkcijskim pridihom. Tako da vse zveni malo bolj sveže. Pomeni, da prilagodiš glasbo današnjim ušesom? Ja, malo prilagodiš zven, mix in seveda mastering komada, malo tudi melodiko, akorde, da nekako paše v ta čas, ampak ima zven nostalgičen, kak bi se izrazil. Nove poti je naslov ta nove skladbe. Ja, res je nova skladba, nove poti. V bistvu govori o tem, da vse, kar rabiš, že imaš. Če bi čist nakratk povzel besedilo, vse, kar v življenju rabimo, načeloma že imamo, neka tendenca človeka je zmeraj, da hoče več, več, nikoli ni dost dober, nikoli nimaš dost, zmer hočeš več, ampak v bistvu realnost je glih nasprotna, vse, kar rabiš, že imaš. Torej, ne rabiš ubirati nove poti? V bistvu ne, ali pa mogoče je nova pot, lih sam ta mindset, razmišljanje v to smer, da v bistvu vse, kar rabiš, že imaš. Greš po osnovni poti, pa mogoče kdaj pa kdaj malo narediš ovinek levo in desno. Kakšen ovinek, ja, plus v minus, ampak izkupiček je zmer nekje na zlati sredini. Video podobo ima tudi pesem? Ja, seveda, spot sem posnel kar v lastnem studiu, nekako sem jaz del še najbolj primerno. Tako da ja, fajn je, če ima skladba še video podobo, mogoče ulovi kakšno uho, če že všesa ne, in potem tako mogoče pridobiš kakšnega poslušalca, nikoli ne veš. Marijan, kako pa razmišljaš naprej? Ustvarjati čim več glasbe, zdaj polet bo tudi dost nastopal, kot solo, z drugimi izvajalci tudi nekaj, sem kot stranski glasbenik. Čim več delati v studiu, tudi za druge, če že omenjam, kot producent se rad udejstvujem, tako da ja, čim več muzicirati. Pa mogoče kaj na morje. Če bo čas. Če bo čas. Bo pa čas za ta aktualno skladbo, zato pokaži nam nove poti. Ja, poslušalci dragi, lepo vabljeni k poslušanju nove skladbe, nove poti. Ustavi se kdaj, izklopi svet in ne razmišljaj. Kam gre ta pot, kje zavije, kdaj gre naprej. Ustavi, če ti v nasmišek, zdaj si zbral tvoj srčni pospišek. Trendi so le bežni jutri, izpuhtijo že i kvečni. Če ti je okej, se malo smej, nove poti pred tabo se odpirajo. Če ti je okej, se malo smej, moja idej se kmalo pismi zlijejo. Dvom je kot strup, pa je sanje za negli. Ne išči naprej, vse kar rabiš že ima. Zdaj si zbral tvoj srčni pospešek. Trendi so le bežni jutri.